Pensa più spara a secondo Ja, ja, menja, ja, ne? ja, ja. Ker avto ni, mislim, cilja meni ni zdaj, da bi ga mogla prodati, samo jaz sem se zdaj sem preselila k možu, pa naredimo dveh avtov, ne? Prej pa sem se cilja vozila sem, ne? Ja. Ampak vidno se že poznate od 2002, nekaj tam. Dolgo časa se je vidno. Ne? Res? Mi se poznava se del, ampak res... 2002. Zdaj se pa končno skupaj. Jaz sem se poročila. Letos sem se, pred 2 meseci sem se poročila, ampak 3 leta... Ste se poročila. Sva skup hodila, ne? Ja. Aha. Poznala sem se pa še prej, ampak nisva obvez nič. Odnos smo, poznala sem se tukaj prej, ampak pa ni bilo mesec. A niste vi nekje tam, nekje za, ne vem, za državo nekje delali, ali niste nekje tako? Imate eno višjo izobrazbo, ne? Ja. Je, ne? Mislim, da preverjal. Ne, nisem vas preverjal, ne, spok ne. Vaš sin se je pa že kar, on se bo preselil tam v Divačo, pa tudi lep cajt nazaj, tudi nekaj 2002, nekaj tazga, ni bilo. Pa nisem jaz odkot, jaz, no ja, odkot, niš povejte odkot. Ja, ne vem. Ne vem, no. 450. Ne, 450. Ceno. Ja, ceno sta dala 600. Ja. Ok. No? Lako še bolj nežno. Aha, ja. Se pa bo to navadno. Ja. Se me kar hiter dala na svoj sedež. To pa ne bi rada, mislim, ne gre mi dol, ne? Aha. Aha. To je znak veteran. Pa vedno gor ostal, ne pol. Ja, če ga hočete dol, ne, jaz ga ne bom. Jaz ga ne, ker si bom začela to trgati. Ne, prosim ne. Prosim vas ne. To je policijsko veteransko združenje. Prosim ne, ker pošte ga dol. Tako da včasih lahko, da še boste se kaj zgovoril, kako kažem. Ne bom se zgovoril, ampak za spomin pa naj bo. Ja, ker teh ni. Da bi si nove, če bi imela, da bi ga možno avt dala, pa ni. Aha. Bom natočil, če lahko. Tule. Evo, hvala lepa. Ja, no, mislim, vse je tako super. Jaz nimam nobenih... Ne preveč vedeno. Ne, jaz tako kavo pijem, mislim tako. Ali ste prav z dolga mesta? O, ja, jaz pa sem novomeščan. Ja. Četoriča poznate? Črtaliča odvetnika, pravite? Ni odvetnik. Ne, on je bil firma. On ima to firmo, Fero, ne? Nekaj tazga je, ne? Ja. Njega poznate? On je v Iskri delal, on je velik za drski delal. V Iskri? Ja, Iskri Ljubljana, za varenje, za delal. Aha. A ja? Aha. To še imamo organizacijo.